Voda se je dotaknila vsakega živega bitja tega planeta in vsak od nas je na njej pustil svoj pečat. Zavedati se moramo naše odgovornosti. Že od ustanovitve podjetja leta 1992 sodelujemo s podjetjem Flight, saj smo v njihovi viziji prepoznali svojo. Trajnostno ravnanje z odpadno vodo s pomočjo inovativnih, tehnološko odličnih izdelkov, ki izpolnjujejo najvišje kakovostne in energetske standarde. V sodelovanju z našimi strankami odkrivamo nove potrebe na trgu in iščemo najbolj učinkovite rešitve, ki zagotavljajo in spodbujajo ohranjanje in ponovno uporabo vode. Združeni smo v cilju, da rešujemo vodo. Prisotni smo povsod, tako kot voda. Nismo vedno vidni, vendar so naši izdelki in storitve pomemben del gonilne sile rasti in razvoja. Učinek, ki ga imajo na prehrambeno, farmacevtsko in kemično industrijo, okolje, energijo, zdravje, izobraževanje, rekreacijo in življenje, je vsekakor opazen. Flight ponuja celotno paleto izdelkov in tehničnih rešitev za uporabo v širokem spektru aplikacij upravljanja z odpadno vodo. Mnoge rešitve sodijo med svetovne inovacije in so nosilke številnih patentov. Z visoko kakovostnimi pomeri izdelanimi prenosniki toplote UNEX ponujamo rešitve za vaše težave in potrebe na področju prestopa toplote. Za vsako uporabo, od velikih industrijskih aplikacij do opreme za vaš dom. Voda je obnovljiva, a žal ni neomejena. Ko si jo iz narave sposodimo, moramo z njo ravnati odgovorno, saj vpija vsak naš vpliv. Majhnost našega podjetja štejemo za našo veliko prednost, saj nam omogoča fleksibilnost, prilagodljivost in oseben odnos z našimi poslovnimi partnerji. Naše strokovno znanje in izkušnje v kombinaciji z izjemno veliko ponudbo izdelkov prinašajo našim poslovnim partnerjem izdelke in rešitve, krojene po meri. Menimo, da so kvalitetni izdelki, ki jih tržimo, in naši poslovni partnerji sestavni del našega uspeha. Gradimo dolgoročne poslovne odnose, ki temelijo na vzajemnem sodelovanju in zaupanju. To je pristop, ki je naše vodilo že več kot 25 let.